Aloha! Današnja tematika je, kako ostaneš fit, čeprav imaš veliko dela. Mislim, da se v današnjem svetu vsi srečujemo s to tematiko, sploh potem po 20., 25., 30., 40. letu, ko pridejo še otroci zraven recimo, pa ko pač imamo take divje urnike, kot jih imamo. Zame velik preobrat je bil takrat, ko sem začel združevati različne smiselne aktivnosti, ki so mi bile pri srcu. Naj navedem recimo primer. Če bi hotel iti v fitness, bi zato rabo, da grem iz Orl recimo v Ljubljano ali pa kam dol z našega hriba, bi rabo vsaj 2 uri, torej pol ure do tja, pol ure nazaj, 1 uro, da se zmigam, torej najmanj 2 uri nekje, ne. In potem, če bi rekel, ok, tisti dan bi še se tudi rad družil s svojo družino ali pa recimo izključno samo s svojo hčerko, ja, potem bi recimo si vzel samo 1 uro za hčerko in 2 uri za fitness, je to že 3 ure, ki si jih pa zelo težko vzamem v tem ritmu, ki ga trenutno živim. In potem sem si rekel, ok, kako lahko to združim. In sem to združil tako, da sem šel recimo s kolesom iz Orl dol na Lavrico v šolo ali pa v vrtec pač po hčerko in sva na ta način tudi imela kvaliteten čas, ko sva se lahko pogovarjala, ko sva si pela, ko sva nabirala jagode, kostanj na poti nazaj gor na Orle in ko sva se imela fajn. Torej, hkrati sva pa naredila tudi kardio in ona in jaz. In na ta način jaz nekako poskušam združevati različne aktivnosti. Tudi videli ste me, kako recimo dostikrat imam, ko snemam vlog, zraven psa. Logično, zaradi tega, ker takrat, ko peljem ven psa, imam mir in lahko tudi posnamem en vlog. In tudi te stvari združujem potem skupaj. Torej, gre za to, da ne razmišljamo, kaj narediti v zaporednem vrstnem redu nekih aktivnosti, ampak katere aktivnosti lahko združim v eno. In na ta način, vsaj zame, to zelo dobro deluje. Tudi v vsakdanjiku, zaradi tega, ker enostavno noben človek nima časa, ki ima otroke, ki ima svoje službene obveznosti, ki želi ostati fit, toliko časa, da bo rekel, evo, vsak dan imam pa jaz 2 ure časa za fitness. In na ta način si ga pa naredite, ker združite te različne aktivnosti, ki bi, če bi jih zaporedno izvajal in seštel, bi ta časovni rok oziroma to trajanje bilo dosti dlje, ko pa če vse skupaj združite v eno smiselno celoto. Tako da dajte razmisliti, kaj lahko združite v neko smiselno celoto in videli boste, da potem stvari postanejo zabavne in videli boste, da lahko trenirate in združujete tudi najbolj nore kombinacije. Tako da me pa zanima, kako vi recimo združujete te stvari. Poznam ljudi, ki delajo na avtobusni postaji keglove vaje, pa še ena dobra je, recimo v eni reportaži sem videl, kako v eni kliniki za hujšanje morajo mulci, če hočejo biti na internetu, na Facebooku, goniti kolo. Takoj, ko nehajo goniti kolo, se jim internet ugasne. Jaz bi to itak naredil, jaz bi delovanje računalnika kar s tem pogojeval, pa bi bil problem rešen. Tako da, tudi tam so združevali 2 različne stvari, računalnik in telesno aktivnost. Če že mora biti to tako v dobi računalnikov, se mi zdi to super kombinacija. Kako vi združujete te stvari? Dajte napisati kakšen komentar, kakšen predlog, pa da vidim, kako vi to počnete. Jaz sem povedal, kako jaz to počnem. Sem Robert Lisac, profesor športne vzgoje. Za danes je to že skoraj vse. Če želite, se lahko pridružite naši Facebook skupini, kjer grem še tudi malce bolj v globino glede določenih tematik. Čau, se vidimo jutri.